Še vedno ostajamo pri največji hitrosti Poljaka Kolodzeja iz drugega nastopa, ko je zmagal s poprečno hitrostjo skoraj da 87 km na uro. Medtem prihajajo vozniki že na stadion, Anja Žakl, potem pa Tjaša Pintar, Klara Sara in Manca Pleško, dekleta z dežniki in stablo v vožnji pa že pozdravljajo voznike za naslednji nastop. Sedma vožnja je pred nami. Na pozicija Andrej Kobrin, Ukrajina, brez točke je ostal v prvem nastopu. Pozicija B, Tero Arnio, točka iz prvega nastopa. Janoš Kolodzej, pozicija C, Poljak, ki je zmagal v drugi vožnji. In Matija Karpaneze, drugi Italijan, ki ima točko iz prvega nastopa, pozicija D. Torej Kobrin, Arnio, Kolodzej in Matija Karpaneze, vsekakor favorit Janoš Kolodzej. Poljak številko 7. 30 let je že temu izkušenemu Poljaku, ki vozi pri Uniji Starnova, prav tako pa tudi v švedski elitni ligi. Poljski članski prvak lani pa leta 2010 in leta 2005. Ekipni svetovni prvak leta 10 in 11, mladinski ekipni prvak sveta leta 2005, pa evropski prvak, skratka izkušen tekmovalec, stalni član serije Grand Prix leta 2011, 13 dirk je odpeljal za serijo Grand Prix Janoš Kolodzej. Kobrin, Arnio, Kolodzej in Karpaneze pripravljeni na štart sedme vožnje. Pozor na pozicijo C, Janoš Kolodzej je že v vodstvu. Boj za tretje mesto, Karpaneze tretji. Kolodzej v vodstvu, Arnio na drugem mestu. Motor pa je odpovedal poslušnost Ukrajincu Kobrinu, ki je odstopil in še naprej ostaja brez točk. Nespremenjen vrstni red, izkušeni Janoš Kolodzej, hiti proti drugi zmagi nasproti in vodstvu edini bo zaenkrat imel, kot kaže, 6 točk. Iz vrstne vožnje Kolodzeja, ki je zmagal drugič danes, Arnio na drugem mestu in točka tudi za Karpanezeja. Točk ima zaenkrat kot edini Janoš Kolodzej, Poljska, 5 točk Matej Žagar, 4 točke imata Jozef Franc in Kim Nilsson.